okay, pa greš 40, moraš jeti. Tri, ena, dva, kaj je to? Da nisem reagiral. Vzela sem naravnost in v bistvu sem se pogovarjala prek videoklica in ja, sem mogla nekaj prepoznati, kaj so narisali. Navodila sem bila taka, preber, kaj ti kažemo in sem bila itak tako fokusirala, no, da niti reagirala nisem. In sem še lepoj v špegle pogledala, da sem nekaj povozila in pač ja, je bil kuža. Zdaj, če je to v vasi ali pa pač tudi v gozdu, ni šans, da reagiraš, tudi če greš 40 na uro, tako, kot sem šla jaz. Ana Marija ima kot vrhunska smučarska tekačica izjemno razvit sklop odrivnih mišic. Zato so njeni reakcijski časi bliskoviti. Ampak, če med vožnjo gleda na telefon, ne vidi na cesto. Če ne vidi na cesto, se zaleti. Tako enostavno je to.